Letos se bo liga, kvalifikacije za Ligo prvakinj igrale od 23. do 28. avgusta. Kot je znano, je včeraj oziroma predvčeraj prišlo obvestilo z Niona, z sedeža UEFE, da smo dobili organizacijo enega od 9 turnirjev, namreč po celotni Evropi se bo istočasno igralo 9 turnirjev, s kateri bomo dobili 9 zmagovalcev skupin, kateri se bodo pridružili 23 ekipam, ker so že med najboljšimi 32 ekipami v Evropi. Prejšnje leta se bo tekme igrale v Beltinskem športnem parku ter na stadionu v Lendavi. Prvo tekmo bomo igrali 23. avgusta z nasprotnikom iz 4. bobna, 25. nas čaka nasprotnik iz 3. bobna in 28. avgusta v nedeljo nas čaka nasprotnik iz 1. bobna. 24.6. bo žreb skupin, iz 1. bobna lahko dobimo recimo ekipe Züricha iz Švice, ekipo Standard Liež iz Belgije, ekipo Olimpija Kluž, ker je bila že v lanskem letu pri nas, je naslednji možni nasprotnik, ter možnjega nasprotnika sta še samo 2, to je Spartak iz Srbije ter kazahstanski predstavnik. Tudi v tretjem bobnu so zanimive ekipe, tam najdemo recimo mađarskega prvaka Ferencvarosa, najdemo portugalsko Benfico kot prvaka portugalske in še kar nekaj zanimivih ekip, tako moraš imeti kar precej sreče pri žrebu, da bi lahko računal na napredovanje. Moja želja za skupino, recimo Spartak iz 1. bobna, iz 3. bobna bi si želeli recimo predstavnika Ferskih otokov, iz 4. bobna je pa praktično vseeno, koga dobiš, ker če ne moreš premagati predstavnika iz 4. bobna, pol tudi nisi konkurenčen za napredovanje. Ne?